Luka, živijo. Živijo. V bistvu sem midva naredila že eno vod, ker je Luka pripravil ful enih pripomočkov, danes se posvečamo moškim in kdo boljši sogovornik kot moški in dejansko vodilni v svetu užitka. V bistvu, da mi malo povej sam za uvod, kako pride človek do ideje, da bo imel seks pripomočke? Kako to rata? To je bilo čisto spontano. V bistvu jaz sem kupil en projekt, ki je bil propadl projekt za 100 evrov in tam se je začel. Po je bilo pa to v bistvu popoldanska dopolnilna dejavnost, jaz sem drugače programer. In smo to pač furali zraven in je iz leta v leto pač rastel, dodajali smo ljudi, dodajali smo ponudbo. Dejansko imate zdaj skladišče, dejansko imate zdaj trgovino, Tako. dejansko se širite mlad kolektiv. Ja, 10 plus nas je zdaj, enih 12, no mislim, da nas je zdaj vsega skupaj. Ogromno skladišče, 350 kvadratov. Ogromno vsebine, ki jo dajete na YouTube, na Instagram, To je mislim pa- tako res. To je pa naš pač poglaviten, mislim, ta glavna stvar, ki jo pač delamo, kjer hočemo pač ustvariti razliko med nami pa konkurenco, vsebina. Pač da pomagamo, da razbijamo tabuje in tako naprej. Da niste en bav, Tako, da ste diskretni, da ste tukaj zato, da pač ljudem, da odpiramo tako, kot si rekel. to malo mislim, da je podiramo danes še zmeraj tabuje. največji problem, da ljudje mislijo, da pač Ja. iti v sex shop je nekaj groznega ali pa mogoče celo sramotnega, ne, pač ne. Ali pa kakšno škatlo boš dobil, ne? Bo pošter vedel, kaj sem naročila, bo mamica Vse to videla, si ne, pa bo že to- dostakrat to pokazala, sem pa tako že da zdaj dostikrat- upam, da že vejo, da Mislim, ne vem, če. škatle so čisto normalne rjave. Jaz bom prišla enkrat k vam, pa bom naredila en dan s svetom užitka, pa bojo ljudje mogoče malo bolj videli, kako to poteka. Odlično. Tako da ja, midva sva v bistvu, jaz sem na Instagramu vprašala predvsem moške sledilce in pa vas ženske, če vas zanima karkoli za partnerje, tudi mene, mislim, tako bom rekla, ko sem si brala vprašanja, pol stvari sploh vedela nisem, zakaj se gre, kakšni so to izrazi. Tako da po mojem najbolj že kar začneva, pa bi najprej, že prej, preden sem začela snemati, sem te vprašala, kaj je tole, nisem si niti predstavljala. In ko si mi povedal, me malo boli vse skupaj. Tako da, prosim, to je bilo eno vprašanje. Dilatorji za penis. Dilator za penis, tako to se v bistvu vstavi v, se pravi, v sečovod penisa. Zadeva mora biti dobro lubricirana, načeloma je pa že zaradi same teže sama zdrsne v penis. Zdaj za začetek je fajn, se pravi, ta je mogoče malo velika, ne uporabiti kakšne manjše, Aha, to ožje. je dva različne zadeve. Sem mislila, moraš kaj skapal. Ne, to so dva čisto različna. Okej. Poanta je v tem, da je ta je votu, se pravi, recimo možno tudi uriniranje, oziroma tudi načeloma bi tudi sperma lahko pač prišla ven, a ne, ki ima luknjo skozi in skozi. Delaš lahko s tem? Načeloma lahko. Se pravi, mislim, fizično je mogoče. Ta ne bi šel pa do konca. Ta gre pa načeloma do konca noter, tukaj se pa ima pač tudi to neko varnostno bunko, tako da ne more zdrsniti noter, a ne. A še lahko bi šel v dol. Ja, Okej, gledamo pa kar to globoko dobro, zadeva. okej, v redu. Obstaja tudi, ne vem, dvakrat daljši pride, ne, Oh se my pravi, God. pride čist do konca. Ne, to me ni tako, da mi je bed, ampak boli me. Ne Ja. vem zakaj, pač To ima večina moških ima isti pač pomislek, a ne, ker je pač to precej občutljivo področje, tako da dejansko pa nudi užitek ali kako stimulira. stimulacijo, tako dodatno Aha. neko stimulacijo. Zdaj, jaz mislim, tukaj je najbolj pomembno to, da če se ti že v štartu, ne vem, gap oziroma imaš nek pomislek pač brez veze predsodek, ja. Če začutiš pa pol neko, da bi pač mogoče ta stimulacija te odprtine pač bila zanimiva, pol pa je super zadeva. Je pa bolj začeti, se pravi, zdaj je čist gladek, se pravi, ne tak rebras, ko ga imamo tukaj, pol pa obstaja tudi silikonski, ne, silikonski je fleksibilen, ta je zdaj čist trd, tako da boljš bi bilo v bistvu začeti s silikonskim, ki je pač fleksibilen, se lepo ukrivi tudi, če treba, a ne, niso tudi vsi penisi ravni pa tako naprej. To se pa lahko nadaljuje. Pa različne širine, različni primeri tega so. Obstaja še Se širši. pravi, obstaja širši, gre tudi do 1 centimetra, če treba. Načeloma je možna penetracija tudi s prstom na koncu. Za tiste, ki so že dosti natrenirani. Okej. Ni pa fajn, da je preozek, ker če je preozek, je pa že pol preveč koničast, špičast in pol že spet ni dobro. Tako da, recimo, če si čisti začetnik, pa te to zanima, je najbolj kupiti kar komplet. Obstaja komplet od, ne vem, 3 mm do 10 mm in pol počas stopnjuješ, vidiš, kaj ti ustreza, kaj ti ne. Vsi so pa narejeni tako, da imajo pač te neke varnostne gor na vrh zaponke, tako da ta zadeva ne bo kar zdrsel na Jaz si čez to in sploh ne čez. predstavljam, jaz si več ne predstavljam si. Veš, kaj bi mogla demonstrirati zdaj, da bi mogla imeti en Evo, umeten penis? Ne, Janjo. Umeten penis bi mogla imeti in bi mogla pač probati, ne vem. Noter dati. Okay, ampak ja, očitno imam jaz malo, lej, mogoče bo pa Jani videl, pa ga bo zadeva bo zanimalo. zanimala. Tako kot mogoče koga izmed vas. Še vedno se pojavlja vprašanje za pare. Tudi ženske, ki so pisale, oziroma tudi moški očitno želijo, poleg tega, da stimulirajo sebe, zadovoljiti partnerko. Tako da, kaj so kakšne igračke za moške, ki bi v bistvu sedali parom? Ja, zdaj
da bi bilo prav za moške, pa da bi še sedeli zraven parom, je pol po moje samo pač obroček, ki ni navaden penis obroč, ampak ima zraven še pač vibratorček. To so vibracijski obročki. Tako, okay, tako. Ker to je tudi eno vprašanje, Tudi še ful je nekaj vprašanje naprej, od ne. vibracijskih obročkov. Okay. Recimo, ali pa kaj tacga, to je pač nek vibratorček, ki omogoča, ne vem, Da si 15 ga dam različnih. gor? Ja, tako lahko ga da moški gor, lahko ga ženska sama uporablja, lahko ga noter ustaviš, pač malo je fleksibilen. To jaz imam in je dober. Je dober, ne? Je dober, to Tako. je dober, ker stimulira zraven klitoris. Tako da, to, da pač v bistvu oba hkrati uporabljata, ne, so pač te variante pač teh vibratorjev za pare ali pa pol obroček, pa se pa že skoraj tudi neha, imam. da oba uporabljata. Ne. Ampak sej mogoče ni vedno nujno, da pač sta oba hkrati stimulirana. Tako. A ne, se lahko uporabljata igračke tudi, ne vem, lahko ženska pač uporablja masturbator na svojem tipu, pa glitko oba uživata, ne, mogoče ona uživa v pač tem dejanju, on v tem, kaj pač dobi. Lahko recimo, ne vem, če ne prakticirata analnega seksa, mu na ta način omogoča analni seks, se pravi uporab masturbator, ki ima analno odprtino, ki je tudi bolj ozek, pa bolj, ne, se pravi pač ideja, ne, tako za igre v paru in tako naprej, recimo lahko na ta način pač popestrita, ne. Sem res, dobra ideja. Možnosti so ogromne. Dobra ideja, ok, čakaj malo, no sej, ko si glih pri masturbatorjih, dejva tole pogledati. Vrste masturbatorjev, kakšne vse so, kaj kupiti, ne, naprimer za darilo fantu kot prvo spolno igračko, to je v bistvu vse se nekako navezuje, ne. Ali je lelo masturbator res tako dober, kot je opisan na strani, to ne, je to je pač tale zadeva. Tako je, no jaz bi rekel, da so pač masturbatorji malo kar zapostavljeni, kakor so za ženske vibratorji zelo že mainstream, pa ga vsaka ima, pa vidimo ga v filmih, pa tako naprej. Masturbatorjev ni nikjer in ful veliko moških pač pride k nam, pa sploh ne ve, a ja, to tudi obstaja, kako zanimiv. Edino, kar si mogoče predstavljajo, so tiste napihljive lutke, ki jih vidiš za fantovščine pa te zadeve. Ne predstavljajo si pa, da obstajajo pač prav masturbatorji, ki so res lahko zelo dober približek že po feelingu, po videzu, lahko so z nekimi dodatnimi, ne vem, taj recimo vibracijski stimulacijami. Obstajajo tudi mehanski, ki se noter stvari premikajo in ti se pravi v bistvu tudi to. Da ti ne rabiš nič delati, ne? V bistvu ne rabiš nič delati, ga daš sam gor, pa si pač v bistvu uživaš. Sam da mi to povej, to mene zanima ta lelo, ne? Oziroma, obstaja tudi večji. Ne. Kaj pa je fora? Vibracije. Ja, pač dejansko, če imaš ti daljši penis, ne, zdaj tale dolžina je, ne vem, kaj povem, 10 cm, pač ga ne daš do konca gor. Aha, ampak je vseeno Fora je v stimulira vibracijah, ja. vibracije. Ok, Zdaj, zato itak ti ga lahko premikaš pač, a ne. Razumem, Kakor ja. pač gre, ampak imaš pač sam, ta je recimo relativno majhen, ne. Pa imaš pa recimo tudi take, ta se pa tudi lahko zelo raztegne, ne, tako da se ga pač da tudi, da je višji. tako je večji, višji, lahko tudi cel penis In pokrije. taki so tudi po porno zvezdah delani, a ne? Tako, to Da je si pa v lahko se bistvu zbereš, njihovega, tukaj je pa pač linija flashlight, pride v bistvu še v rokav, a ne, se pravi, ima še to je tudi razlika, no, se pravi zdaj, a ima tak plastičen ohišje, ali pa ga nima, ne. Ponovadi tisti, ki imajo plastično ohišje, ga lahko še zmeri ven vzameš, je pa dobro, ker si takole lahko pač pol prilagajaš tenzijo, ne, se pravi, koliko želiš močen stisk. Medtem, ko tisti, ki so fiksni v rokavu, recimo, pač pol je to, ne. Tle ne moreš kaj dosti prilagajati, Razumem, ja. tle ne moreš nič stisniti, ne. Pa zdaj, kar se tiče diskretnosti, je bilo tudi eno vprašanje, ne. Zdaj tukaj se že vidi, ne, te masturbatorji so že sami po sebi recimo dosti Kot zvočnik. fancy oblikovani, ja, tako da tudi, če bi ga pustil na mizi, Sploh veš na kaj. večina ljudi ne bi vedela, zakaj se gre. Pol so pa tako, kot sem rekel, Tole glih ne taki moreš recimo, posvetla, daš rožico noter, vidiš pa je vazica. tega ne bi tle takole vzuni pustil. Ampak imaš pa tiste, ki so v škatlici, ne, pa daš gor pokrovček, pa se spet praktično spet ne ne veš, kaj je, ne. To je recimo ta flashlight, ki je delan po odlitkih porno zvezdnic. A so masturbatorji tudi une zadeve, ki je recimo vagina večja, veš pa, kaj je rit pa to, veš? A to je tudi Ja, masturbator, lahko bi to temu se tako tudi reče. rekli, ja, Ok. masturbator, se pravi, gre pa za nek del telesa, torzo, a gre v prsje, ali je pač boki. Pa tudi lutke so ogromne. Pa lutke, life size dolls, Kam pa to so daš to? Ja, v umaro. Aha, ok, ne, ker to sem jaz res razmišljala, zanč, ko sem z Malko, ko je rekla, dober je povedala, je rekla, da v bistvu zakaj ne bi pripelil žensko k sebi, ne, v bistvu, a veš, da veliko parov sanjar o tem, da bi pač Trojček, imeli pa tako trojček, naprej. tako, in potem je rekla, ne, mogoče pa lutko, ne, pa sem razmišljala, kam pa daš ti to, ker to je dejansko life size ženska. Pač. Meter pa pol je velika, težka je 50 kg, tako da ja, je pač kar uranka, ne. 50 kg težko. Ja, ja, ko pride škatla je pač velika, ne vem, 1,70 m. Ja, to ni tako, da 50 to je že kil. kar narejen, tako vse. Zato, ker je poln silikon, to ni za napihniti lutka, ampak je okej. silikonska, ne, se pravi polna. In ja, To je noter pa imajo tudi. lazika, ki je 1,50 m ali to. Ja, malo manjša je, ni glih Okej. tako dolga kot ti.
Notor ima pač tudi v bistvu mehanske dele, tako da lahko tudi recimo v končine nastavljaš, ne? In je lahko daš v različne pozicije. Ti jo daš lahko za mizo sedeti, da poješ s tabo večerjo. Oh my God, lahko jo je daš to v tako? poslo, ne vem, v doggy style, v 69, karkoli ti A pač prodajate ustreza. tega veliko? Ne, Okej. te lutke so ful drage, zato ker je pač ogromno nekega materiala. Trg je pa malo specifičen, ne? Zelo malo moških bi si pač mu mislil na lutko za domov. Se prodajo, saj tukaj je cena tam 1300 evrov lahko, ne? Ali pa še več. Ok, sam Tako da je kar imate tudi investicija. določene lelote, sem jaz videla, ka so Ka tudi, so ka tudi gre ful drage. cena. Mislim, ta cenovni razpon, ne, to je ful dobro, da povemo, ne, zaradi tega, ker mi pišete mogoče veliko ali študentov, študentk, naprimer tudi en študent je napisal, da si bo prvoščil prvo igračko, nekaj za analno, si se bo lotila. In mi je napisal cel spis, da on pa nima denarja in da zdaj, a bo zdaj ful prikrajšan, ker leloti se gibljajo recimo od 60, ne vem, ali je mogoče še nižji. Jaz sem videla ene mislim. zlate, Ja. ali kakšne, ka so tam. Pozlačeni, posrebreni, ki so pa ja, po par tisoč evrov. Tako. Ne, jaz bi tako rekel, ne, zdaj, sploh na začetku, ker ne veš, kaj pač v bistvu ti ustreza, pa kaj ne. Zdaj tle imamo Lelo, recimo, konkretno, vibrator za pare. Zelo podobna zadeva obstaja od Satisfyerja, po ceni, ne vem, 3x cenejši. Aha. Ja, ni isto, tako kot ni isto se voziti v Mercedesu ali pa v Cliotu, Seveda. ampak vsak te bo pa pač pripeljal od točke A do točke B. Bravo. Ne. Tako da recimo na začetku tudi, ko ne veš, kaj ti v bistvu res ustreza, je fajn kupiti cenejšo zadevo, stestiraš, vidiš, ne? ugotoviš, ok, to je pa res uno, ki je pa meni najboljš možen, pa investiraš. Točno to. Kaj pa boš to tudi imel, ne vem, 5 let, 10 let, kakorkoli, preden se bo pač dejansko zadeva pokvarila, medtem ko pač unga nizko cenovca, pač ne vem, po enem letu ali pa še prej mogoče. Jaz že sem se povedala, da Lelo Sona, ne, s katero se je vse začelo, ne, ko sem prijateljice me kar malo ne marajo, zaradi tega, ker so rekle zakaj, ker zdaj ne želijo iti nazaj. Tako da zdaj gledajo samo tisti Samo še višji, tisto, veš, kar je res, v bistvu, ko se enkrat razvadaš, razvadaš, ja. bi raj boljš, ne, ampak ok, gremo naprej, pustimo prijateljice. Rad bi poskusil z elektrostimulacijo penisa, ampak ne vem, kaj ne kupim za začetek. Elektrostimulacija penisa. Tole imam pa tle eno zadevo. Jaz bi tako rekel, ne, zdaj obstaja ogromno nekih pripomočkov različnih za elektrostimulacijo. Je pa tako, ne, ponavadi. Ena varianta je to, da je igračka že sama po sebi elektrostimulator, recimo, ne vem, so taki vibratorji, Okay. ki poleg pač klasičnih vibracij omogočajo še elektrostimulacijo. Druga varianta, ki pa je pa to, da kupaš nek kontroler, ki pač v bistvu ustvarja te elektroimpulze in potem na njega preklapljaš lahko pa karkoli. Od, kot smo pregledali, čepov za penis, obročki za penis, analni pač v bistvu čepi za prostato in tako naprej. Se pravi, pa se ti odločiš, katero napravo boš preklopil gor, jasno mora biti kompatibilna, ne? In imaš elektrostimulacijo. Za čisti začetek bi bilo pa po moje najboljše uporabiti, mislim, da imam tukaj še, to so naši rekviziti testni za kakšne te zdele. Se pravi, pridejo takole blazince. To je zelo podobna varianta, kot jo uporabljajo recimo športniki za masažo mišic in teh zadev, ne, tam, ko se kakšni krči pojavijo in tako. Se pravi, so v bistvu blazinice, ki jih ti lahko namestiš kamorkoli na telo, zalep se, tle spodaj je pač to v bistvu samo lepilna blazinica. In to bi lahko tudi na penis nalepil. In lahko bi dal tudi na penis in tako. Začneš na najnižji intenziteti, ugotoviš v bistvu, kaj ti pol dejansko ustreza, a ti bolj ustreza res, ne vem, glavica penisa. Aha, in to v bistvu kot ene take elektromal impulze. Ja, to je zelo sprošča. podobno statični elektriki s tem, da je pač konstantno. Ne. Okay. Ta zadeva je tako, ne, pač fajn si malo prebrati, mi imamo kar veliko o tem napisano, mislim, da imamo tudi celo video že posnet. Super. Treba je malo paziti, se pravi, ne se recimo od pasu navzgor ali pa po glavi in podobne zadeve. Se pravi, lahko pride do kakšnih težav s srcem. To treba pač paziti, res je treba upoštevati navodila. Načeloma je elektrostimulacija namenjena od pasu navzdol. Aha, okay. Oziroma določeni pripomočki, ki so pol tudi namenjeni recimo, ne vem, za bradavičke in tako naprej, ampak samo določeni. Ne. Se pravi, treba malo paziti, malo treba prebrati navodila, No, da itak se pač imate ne ogromno pretirava. napisano. Članek imamo sigurno, mogoče imamo celo video, da se ne spomnim več na pamet. In ja, tako začeti počasi, v bistvu kupiti nekaj čisto osnovnega, pol se pa gotovi kaj, ne, ker penis, mislim, elektrostimulacija penisa je zdaj že v bistvu kar malce specifična zadeva in je pač več možnosti. Ne. Tako kot sem rekel, lahko so dilatorji, lahko so obročki, lahko je kletka, ki je električna, pač ni, da ni obstaja pač ogromno Kaj pa je variant. Kletka za penis. Ja, ne vem. Nima več tle. Kako pa izgleda? Kletka, kovinska kletka, In daš penis daš penis noter, v Zapreš bistvu, ga. tako tukaj je v bistvu poanta, kadar se igrajo pač te BDSM igrice, ne, se pravi, če je moški podrejen, mu pač partnerka ali pa partner zaklene penis, zato da je neomogočena erekcija. Onemogočena je erekcija. Ja, ni pa, da se danes kletko tako. In potem pač v bistvu to kletko lahko nosiš, ne vem, en dan, en teden, en mesec. tako? Ne.
tako. V bistvu se pač dejansko ne mogoče doživeti orgazem, ne, ker pač ne pride do erekcije penisa. Oh moj bog, grozen, mučeš ga. Ma pa, ja, v bistvu je mučilna naprava. Ma pa luknje, ne, tako da je pač recimo pol tudi možno, recimo, če to nosiš res en teden uriniranje. Oh moj bog, ne morem verjeti, kaj vse obstaja. Tako da. Kaj vse obstaja. Da Prosim, se dobiti. a se to prebere Batmat? Ali je to Batmate. A je Batmate? Aha, to prav je beseda. Ali res lahko povečam penis z Batmateom? Lahko, Kaj pa je to? tamle ga imava. Tole. To je v bistvu pumpica za penis. Aha. Obstajajo različne pač oblike, tlele imam še eno čisto tako bolj osnovno. Okay. Batmate v bistvu že iz imena mogoče se da razbrati, ne, se pravi, uporabljaš ga načeloma med kopanjem, ne, med tuširanjem. Okay. Poanta je v bistvu, oziroma osnovna ideja je v tem, ti moraš tkivo penisa, če hočeš z njim karkoli početi, najprej segret, ne, in najlažje to narediš v topli vodi. Topla voda. Aha. Tako. In to pa v bistvu pumpaš, ne, tole je v bistvu zdaj črpalka, ko ustvari vakuum in a ne, takole pumpaš in bolj, kad ti pumpaš, več je tukaj noter vakuuma in se to razteza. Tako, poveča se v bistvu cirkulacija krvi. Zdaj pa tako, no, s povečavo, čisto iskreno. Povečava oziroma v dolžino, ne, se pravi podaljšati penis v dolžino, tukaj nekih hudih rezultatov praktično ne bo, ker je pač fizično nemogoče. Da se mogoče dobiti kakšen centimeter. Nabrekne, ne najbrž, pa širina bolj pa ne, ne? pa po širini, Glavica, tako ne? nabrekne to tkivo. Sam je pa to bolj občutljivo najbrž? Ja, zdaj po samem pumpanju, ja. Tukaj moraš delati te vaje kar dolg časa. To je tako stvar, ki jo moraš pač početi, ne vem, 3 mesece, vsak dan, ko se greš tuširati, da pol dobiš neke rezultate. To pa piše v navodilih, jaz mislim, da tam pumpaš, mislim, vse skupaj uporabljaš tako v ciklih, recimo nekih, ne vem, 10 minut, recimo, ne, se pravi, ti, ne vem, napumpaš do tiste meje, ko te še ne boli, potem pa recimo držiš, ne vem, 1 minuto, pa spustiš, pa pol spet napumpaš. In to pol popuščaš, ali pol to popuščaš? Tako, imaš in varnostne ventile in pač, ne. Okay. Ja, tako da je možna povečava je možna, ni pa za pričakovati zdaj ne vem kakšnih rezultatov, iz 13 na 20 cm pač žal ni mogoče nikakor, ni možno niti z operacijo, ne gre. Ena sledilka mi je ful zanimivo napisala, ne, da pač, da piše, da prideš od 13 do 20 kakorkoli. Ne, to je mišljeno tukaj takole. Se pravi, za penise velikosti 13 do 19 cm je uporabna ta. Pol obstaja pa večja. Aha, ona je mislila, da gre za 6 cm poveča. Ne moreš, za 6 cm ga noben ne bo ampak drugi del vprašanja mi je bil zanimiv. Če ima že 19 cm, ali je možno, da prije do več? Draga moja, zakaj bi želela več kot 19 cm? Ne razumem, pač res ne razumem. Ampak okej, ali je pumpica sploh primerna oziroma dovolj velika za velike? Kupaš večji model, obstajajo 3-4 modeli, ne vem koliko, obstajajo tudi recimo model polka je za širše penise, se pravi, če imaš že v osnovi širši penis, ne? Ker pač oblik penisa je pač ogroman, ne? So ožji, daljši, krajši, širši in tako naprej. Tako da tam je treba samo pogledati specifikacijo teh pumpic. Batmate ima res, pač Batmate je pač spet nek Mercedes, koliko je lelo, ima res ogromno pač v bistvu izbiro, dobiš tudi rezervne dele in tako naprej. Je pa tudi drag, ne, tako je lelo drag. Tako da za začetek se lahko uporabi tudi nekaj bolj osnovnega, enostavnega, to stane, ne vem, 20 €, meni se zdi, glih tako deluje, ne, glih tako se ustvari vakuum, napumpaš. Lahko pa pač brezplačno punca vleče ven. Ne vem, če lahko tako vakuum ustvari. V glavnem, deva povedati, če tole, veliko je bilo tega za zakasnitev orgazma, za podaljšanje spolnosti, da spreji ne delujejo, oziroma ne vem sicer, kater sprej, najbrž ni bil kupljen prav, ali tudi če je bil, ne vem. To pač vse je odvisno, ne, spet je tako, odvisno kaj komu paše, odvisno kaj pri komu, ampak ali so različne variante, kaj lahko uporabijo za zakasnitev? Je več stvari, so tudi neki prehranski dodatki, se pravi obliki kapsul in tako. Drugače pa tako, ne, so spreji, so kreme, so geli. Jaz bi rekel, če ste samo eno stvar probali, dajte še eno, 2, 3 različne. Ne? To je isto, kot ne vem, krema za obraz. Tudi ne boš to prve, kaj boš kupila, ne bo ta prva najboljša možna. Ne? A so lahko ti obročki tudi del tega, da je zakasnitev? Lahko so neka delna rešitev, je pa tako, jaz bi rekel pri zakasnitvi. Zdaj, če spreji ne pomagajo, pa geli pa tako. To so v bistvu zadeve, ki rahlo umrtvičijo pač ta čutila, tako da pač imaš malo manj stimulacije. Trening, ne. Kupiti masturbator in trenirati, ker v bistvu problem ponavadi prehitrega izliva je pač v bistvu v tem, da si preveč enostavno vzburjen, tako, ne, preveč si komičak vse skupaj in trening, ne, trenirati v bistvu z te masturbatorji so v bistvu zelo, noter je pač neka struktura, vidiš recimo bunkice, ne, se pravi v bistvu je zelo stimulacijska, stimulativna in ja, trenirati, ne, pač ne vem,
Če ga 2-krat na dan uporabiš, ko boš na tretjič seksu, sigurno ti ne bo to hitro prišel, kot ta prvič. Tako da ja, jaz bi pač tukaj malo kombinacijo, pač probu z različnimi spreji, kremami, če se kera pač boljš obnese, kot druga. Ko si jo glih držal v roki, katero umetno vagino izbrati, da je res čim bolj podobna pravi? Ja, Kot si prej rekel, bi se obstajalo že malo more. od ozuni jih je dosti teh kopij, zdaj najbolj podobna pravi je pol Flashlight, ki naredijo odlite kot porno zvezdnice. Ne. In to je pač silikon, Ampak to je najboljša... silikon. Ja. Pa to je samo zunaj. Ne. Zdaj noter imajo pa pač neke bunkice, rebra in tako Kaj naprej. najbrž navadne smrtnice nimamo. Kaj jih nimate, plus da pač je vsak drugačen in niti se ne čuti. Iskreno pač povedano, ne čutiš, polka imaš ti enkrat penis noter, glih nekih hudih razlik v tej teksturi. To mi je ful všeč, prva, kar res poveste, koliko je. To mi je ful všeč. Tukaj jaz ne bi kompliciral. Ne. Okay. Tudi se pravi, notranja struktura se tudi ne kopira, ne, ker se pač ne da kopirati od ženske. Ja. Tako da, če te že, bom rekel, zunanji izgled pač, ne vem, privlači, da pač uporabiš. Je pa to razlika. Analni je veliko tesnejši od vaginalnega. Tako da dejansko na ta način, a ne, malo... To je ful dobra ideja. Tudi tukaj piše za darilo, kao za darilo za partnerja, ne, kaj bi lahko. Kakšen to analni masturbator, ker vem, koliko punc je takih, ka pač jim je to živijo, tudi jaz sem tle. Pač ja, ne, in dejansko je lahko se tako pokombinira. Vibracijski obroček ali rokav? Kaj je rokav? Kaj je bolje za obestranski Zdaj, jaz mislim, da je rokav tukaj bilo mišljen tulec za penis, se pravi, v bistvu je tako, kot nek kondom, sam da nima gor na vrh kapce, ne, gre se prav zgolj za tulc. Fore, da te tulci so, zdaj nima pa nobenega tle, rebrasti, bunkice, se pravi, neka stimulacija dodatna. To ga daš isto, ga daš na penis. Daš ga na penis in zdaj se prav, polka penetriraš v žensko, v bistvu penetriraš kot s kondomom, ne. Ja, penetriraš s tem tulcem. Razumem. Si imaš tudi kondome, rebraste, pa ne vem kaj. Pa se tudi kondomi so eni za zakasniti orgazma, niso? Ja, spet imajo noter neko da bi omrtvičali. Tako, neko... A to je samo različna velikost tega? To je samo zato, ja, da je... tle mislim, da smo imeli eno vprašanje, zato sem to pripravil, se pravi, v bistvu obročki za penisa, ne. Je ful je bilo za obročke za penis vprašanje. Ponavadi ljudje mislijo, da zdaj, če kupim 30 mm premera, da je to, ampak obročki so ponavadi kar raztegljivi. Zdaj tukaj imamo pa itak en komplet, kjer se jih da kupiti, mislim, da jih je 6 različnih. Tole je kar veliko, ne? Ja, to je že za zelo velikega. Lahko imate pa pol ženske za zapestnico? Tiskar bo moškemu ostal. Tako da, če ne ve točno, kjer primeru vzeti, vzameš komplet, spet ugotoviš, kjera velikosti ustreza. Eni so bolj raztegljivi, eni so manj raztegljivi, obročko za penis je ogromen. Daš kar vse gor. Pol so pač tudi recimo kovinski, tam je pa že treba res vedeti, kakšen primer ti ustreza in tako naprej. Pa vibracijski, a ne. Tukaj je bilo tole vprašanje, ki si prej rekla, ne, kaj kupiti fantu za darilo, če mu je malo neroden. Ne bi šel jaz v kakšne pač na te analne zadeve, pa to. Tudi masturbator, ja, to je stimulator prostate, ne. Tudi masturbator mu je mogoče že pa lahko preveč. Obroček za penis, ki vibrira, tako da v bistvu mu prodaš to foro, kao to bo pa zdaj za oba, pa bom še jaz nekaj imela. Mislim, da bi to bilo za enega tacga fanta, ki mu pač malo neroden, uporablja te stvari, še najboljša zadeva. Dejva sem tole, dober analni vibrator, sem biseksualec, to je bilo eno vprašanje, dejmo se še teh področji, enkrat bi mogli prijeti, so če za homoseksualce, pa posnetem, pa kako se bova. To je, daš noter, zakaj pa je to, a to kaj vibrira ali kako? Ta vibrira, ja, tega prižgeš, vibrira v bistvu, zdaj vprašanje, če dela je napolnjen. Dela. Nisi ga sprazno, Luka. Zame je ta premajhen. Dobar, da si se primiral. Tukaj mi je ful zanimivo, recimo pri tem vprašanju, ne, tole, da nekdo na koncu dal sem biseksualec. Ne, se pravi, tvoja spolna usmerjenost ni popolnoma nič pomembna. Ne. Moška, v bistvu stimulacija prostate je tako nekako pri ženskah stimulacija G-točke. Lahko doživijo tudi pač v bistvu orgazem, se pravi pol brez stimulacije penisa, ne, se pravi, ko se temu reče brezročni orgazem. Različnih oblik so, različnih velikosti, ne vibracijski, vibracijski, se pravi, tle je zdaj, kjer je najboljši. Ne vem, ne morem enega izpostaviti, da bi rekel, to je pa to. Treba je ugotoviti najprej, kaj ti v bistvu ustreza, kakšno obliko si želiš, tudi oblik so drugačnih, eni so malo bolj zakrivljeni, tam ima še neke dodatne stimulacijske izbuklince tukaj. Dejansko lahko tole pokrijeva, kaj najbolj zadovolji moškega? Ja, kaj najbolj zadovolji moškega? Ženska, Ženska, ne? Ko ustreza vsem, tako, kam ustreza. Ne, ampak dejansko je res to, naprimer, to, ne, kaj najbolj zadovolji moškega, to si mi ful dobro povedal, ne? Da moda ful oziroma da so zapostavljene, ne? Kar je res, ne? Moda so zelo občutljiv organ, tako da recimo tukaj, mislim, lahko se začne že sam z, ne vem, recimo pri moralnem zadovoljevanju, da se posveti tudi pač v bistvu modam, ne.
Kaj pa je to? To je pa v bistvu razteznik mod, no? Se pravi, namesti se čez moda, ne? To je zelo raztegljiva zadeva. Se pravi, v bistvu moda pogledajo tukaj na koncu ven, tukaj imamo penis in na ta način se v bistvu moda malo stisne. So pač bolj, kako bi rekel, nabrekla in tako naprej, a ne, in pol se pač v bistvu bolj doživljajo. Tako, ne, recimo, če bi pol zdaj pač pri oralnem zadovoljevanju nadaljevala še iz penisa na moda, ne bi bilo pač to malo bolj občutljivo in tako naprej, ne, tako da, ampak to je spet ena taka stvar, ki je pač treba ugotoviti, a ti ustreza, a ti ne ustreza, ne, ker res so pač občutljiva, tako da jaz verjamem, da pač v bistvu če sam z jezikom delaš, je to dovolj. Ni treba nekaj spet na tistem ženska, ki ustreže. Tako, to najbolj zadovolji moškega. In imate tudi ogromno, ker je to res zanimivo. Jaz, ko sem brala ta vprašanja, mi je bilo prav tako, kaj najbolj zadovolji. In jaz, ta prva stvar, ki sem mi je v glavo, pač, da se oblečeš malo lepš, tudi imate ta intimna perila, ne, pa tako nisem zdaj bad mate, ne, ampak je to tako ena tak, da pripraviš en tak lep večer, še vedno so tiste zadeve, potem pa, da si pač malo popestriš, da nisi zdaj, čeprav imamo pa tudi pare, ki so pa ekstremni, ne, ki pa verjamem, da pa elektrostimulacija in tako naprej, pa tepejo se, pa nič ni narobe, ne, sej, če obema ustreza, ja, pač ne. Ampak to si ful dobro rekel, to biseksualec, zakaj to, ne, to si res dobro rekel, ne rabiš ti zdaj biti nisi gej, če uporabljaš, ja, ampak je pa to velik predsodek pri moških, ne. Še toliko večji, kot recimo ženskah, ne. Že ženske pač je, ne vem, 50% ženska, pač analni seks, joj ne, ta luknja ni za to narejena in tako naprej. Pri moških je pa, ne vem, 80%, ne, je tako pa da sploh to, je še toliko težji. Ampak se recimo tudi na tem področju pač odpira počas, pa tudi ni, recimo stimulacija prostate je tudi fajn zaradi zdravja že, ne, ker v bistvu malo potreniraš, kako bi rekel. Tako najbrž, kakor tisti jajčki razni za ženske, ki stiskajo mišice, pa to je, okej. Tako da ni napačna zadeva, jasno je pa pač, ja, osnova je to, da se pač v bistvu ti odločaš, ti strinjaš in tako naprej, ker če ti ni, je brez veze. Brez veze, ja. Plus, a ne, prej, ko sva rekla, kaj zadovolji moškega, ne, spet ženska, ne rabta takoj kupovati v bistvu igračke, lahko probata sam s prstom, sej to je tam, ne, za začetek, ne, sej pol obstajajo tudi večji in tako naprej, ampak probita sam s prstom, ne. Prva faza oziroma prva stvar, kaj je, da se odpreta, da se o tem pogovarjata, da veliko vprašanje je bilo, ki jih ni tukaj, zaradi tega, ker ti nisem hotela s tem, mislim, jaz sem se hotela fokusirati na pripomočke, ampak zelo veliko vprašanje je bilo, da vaš partner pa sploh ne želi probati. In da zdaj kako v bistvu partnerja pripravi do tega, da bi saj probo, ne. Kar tudi jaz ne vem, to je zelo težko vprašanje, ne. Mogoče res pokažite ta video, mogoče, ne vem, kakšna statistika, koliko tega se uporablja, veš, da se ne bi ljudje počutili toliko slabo, da zdaj, kam mislim, a veš, kako hočem reči, najbrž ni statistike, ampak najbrž je veliko tega, ne. Sej veliko ljudi popovejo. Recimo glih za te stimulatorje prostate, mi je bilo zelo fascinantno, še v trgovini sem delal, takrat, ko smo bili pač toliko manjši, ni bila taka velika ekipa, ki je prišel gospod star 65 let in je kupil stimulator prostate. Se pravi, neka generacija, ki si misliš, da bi v osnovi mogla biti še toliko bolj konzervativna in tako naprej, pa je rekel, jaz sem gotovo, da meni to paše, uporabljam sam, ko gre žena spat, imam jaz smer. In je pač rekel, jaz v tem uživam, nisem pač homoseksualc, nič takega. Ampak je pa to spet povedal, ne? Je hotel pa poudariti, ja, seveda, ker se pač verjetno imel nek ta predsodek. Saj to so te predsodki, vzorci, koliko smo jih dobili, tako da... Imava še kaj za konec, jaz bi se ti ful lepo zahvalila, res sem prijetno presenečena, itak vem, kakšen si, vem, kako deluješ, ampak res, da tako odprto govoriš o tem, da je to res eno tako, ne reka poslanstvo, ampak je dejansko v smeri, da ne... Mislim, ja, ni vam bistven zdaj, bom rekla, ne vem, tudi zaslužek iz vidika, ne, tako, kot si rekel, prst pa to, to me je res, prva me je res presenečeno, da ste taki, da dejansko iščete tudi druge variante. Brez veze je bilo, da mi silimo nekoga, da ga prepričamo v nakup, to je nekaj najboljšega, pa ni zadovoljen, pa nikoli več ne bo prišel k nam. Pač najprej ugotovi, kaj mu ustreza, kup res nekaj, kar mu je fajn, kar bo pač užival, pa bo sigurno prišel še enkrat, ne, tako da delamo na dolge proge in ja, pač se trudimo biti ne samo trgovina, ampak res pomagati, tako da tudi fajn je, da odpiramo recimo te teme za moške, ki so res zapostavljeni, ne. Cela industrija erotičnih igračk je, ne vem, 70% igračke za ženske. Ja, zanimivo, ne? Zato, ker ste ženske toliko bolj komplicirane in rabite toliko več nekih no, zdaj bomo zaključili, ker tukaj se ne, pa se je res, vi ste pač, ja, lej, daš tole, pa je zadovoljen. Tole daš, pa je to to, ja, pač v roke ga primeš, ne, tako, kot sva rekla, pač že ženska, če se potrudijo za moškega, je že tako 90%. Ne, sam povem, ne, še tole za zaključek, Natale, ne, Jani ga je dobil za darilo od mene, ne vem, če je to taka stimulira noter, ne, in mu je preveč, iz vidika preveč, da on pač ne rab nič delati, njemu je to zdaj tako, razumeš,
Preizimo je, ne? Rad bi pač nekaj delal, ne? Da še malo počne zraven, ja. Ja, tako da tisti, ki pa res ne želite nič delati, evo, that's it, sem gor date in to je to. Tako da, Luka, ful, hvala lepa, tole smo še pozabila, tole so razni Ja, lubrikant, čistilci, čistila in lubrikanti, Mislim, ogromanje. lubrikant, tle ima res veliko pakiranje, 1 liter. Lubrikant je res osnova za praktično vse, tako da jaz mislim, da en lubrikant na vodni osnovi to mora biti. Pri vsaki bajti v Sloveniji. Tako. Tako da boste vedeli. Hvala, Luka. In se vidimo kmalu, ne? Ko Upam. pridem k vam. Še kakšno tematiko Absolutno. načneva. Absolutno. Ful dobro.